Misliš, že prišel po vrano? Ne, po vrano. Ja. Za grano. Se boji, ne, kako je skočil. Tam se vidi. Horror van. Mateo. Problémás szemben. Hagyd ott, ne. Nem a miénk, ezt is mondjuk. Amit kell, le. Mica gatti stava? Lei, proprio za grano. Šapa, le. Se snimam, veš? Evo jo, in je čausno. To je eno darc s šapo. Ajde, ide kako se uspije. Ne vem, ali bo potomala, ali sem bolj zgledal, bolj ne rešil. Jo je kar mahno, da ne more ne. Zlamano ima. Aha, ne, ga hodi. Sem ti pobrala. Neka mala Ven je pobral, granica. ja. Ven je pobral medved, to besedno. Nem eszem, ez olyan finomok olyan. Zdaj se je čisto umaknil, ne? Jelenetünk volna. Se je čisto stran. Nézzük meg onnan a másik medvét is. Nézd oda a másikot, akkor közelebbről tudjuk megnézni. Gyere, ma nalva néki.